Jojo, moje ime je Mateja. Imate radi pikantno? Tu imam feferončke, ki so gotovo nepogrešljiva sestavina številnih pikantnih omak in seveda eksotičnih jedi. Beseda feferončki sicer izhaja iz italijanskega jezika peperoncini in pomeni majhne paprike. Feferončki so del družine čili paprik. Prepričana sem, da poznate na primer začimbe sladko mleto papriko, pa ostro papriko ali kajenski poper. Vse te rastline skupaj spadajo v družino čili paprik, le da so različno močne, od blagih do eksplozivno pekočih. Vsem je skupen sadni okus in visoka vrednost vitamina C. Glavna razlika med sladko papriko in ostalimi pripadnicami te družine je vsebnost kapsaicina. Kako jih uporabimo v kulinariki? V prvi vrsti morate upoštevati, da ostrina feferončkov postaja s kuhanjem vse bolj intenzivna. S feferončki lahko pripravite aromatizirano pikantno olje. Dlje, ko jih namakate, bolj pikantno je olje. Sicer je priporočljiv čas namakanja 2 tedna. In tudi več feferončkov dodate, bolj pikantno olje dobite. Feferončki se uporabljajo za pripravo testenin alio e olio, torej s česnom in olivnim oljem. Morda pa je za vas novo, da feferončki popestrijo mnoge sladice in požlahnijo celo čokolado, saj feferončki pri skrbni uporabi poskrbijo za prefinjen okus teh dobrot. Vsekakor pa morate biti pri uporabi te močne začimbe vedno zelo pazljivi, kje, kdaj in predvsem, koliko začimbe dodajamo jedem. Tako, se vidimo kmalu. Če imate še kakšno vprašanje, se mi oglasite na naš e-mail naslov ali preko Kotani Facebook profila.